Islandska poezija je letos v fokusu Vilenice, posebej trije avtorji. Berg Thora Snæbjørnsdóttir je za svojo drugo zbirko Florida prejela Islandsko literarno nagrado. Lani je objavila delo z naslovom Pujsoglavec, ki je kljub svoji neizprosnosti in brutalnosti postal eden najbolj priznanih in priljubljenih romanov leta. Pisanje ljubi, ker ga občuti kakor dolgo zapleteno sestavljanko, ki jo mora sestaviti. Zaradi istega razloga pisanje sovraži. I've had to work a lot of shitty jobs to make ends meet, and I'm still doing that kind of to find the space to write. And I think it's this endurance that has really helped me in the preparation for becoming a writer, because it's a very mental and also in a way physical strain to sit and focus for hours per day for up to a year or more while writing a novel. Rada ustvarjam svetove tako s pisanjem kot s performansi, ki so skoraj kakor tisto, o čemer se strinjamo, da je resničen svet, ampak nekoliko drugačen. Svínsið vaknaði kófsveittur og skjálfandi með nafn stráksins á vörunum, flæktur í sængina sem var rennandi blaut. Hann pissaði undir. Hann þreifaði á lakinu undir sér, klofinn á nærbuxunum, allt var blautt. Helvítis djöfull hafði hann mýju á sig. Hann gat ekki verið viss. Kristín Ómarsdóttir je nagrajena in prepoznavna romanopiska, dramatičarka in pesnica. Prevladujoče teme v njenih delih, Pajki v izložbi, Glej svojo lepoto, Otroci v gozdovih Severnega jelena, so pravice žensk, lezbična in gejevska ljubezen, brezdomci in druge skupine na obrobju družbe. Best að hlæja hærra að spegilmyndinni en í gær og enn hærra næsta dag. Daginn snjóar, svo rignir. Vetrarteppin falla niður af svölunum. Lífið er draumur. Obžalujem, da nisem v mladosti imela še več različnih jobov, čeprav sem jih imela res veliko. A še več bi se morala potepati. Morda bi morala nekaj časa preživeti kot potepuh ali pa kot omikana in navihana znana osebnost iz javnega življenja, ki prestopa iz ene stranke v drugo. Tako bi imela več prostorčkov v moji glavi, ki bi jih zapolnila z literaturo. Ragnar Helgi Ólafsson je študiral filozofijo na Islandski univerzi in sodobno umetnost na École Supérieure d'Art v Aix-en-Provence. Študiral je tudi filmsko režijo in režiral več kratkih filmov. Poučuje na Islandski akademiji za slikarstvo in vodi manjšo, zelo posebno založbo Tungulit Forlag, ki izda od 8 do 12 knjig na leto v nizki nakladi. In izvodi so na voljo le eno noč, na noč polne lune. Objavil je 2 zbirki poezije, zbirko kratke proze in spomine knjižnica mojega očeta. Po očetovi smrti je moral pregledati 4000 knjig v njegovi knjižnici in se odločiti, kaj bo obdržal in kaj zavrgel. Tako je nastal ganljiv premislek o spreminjajoči se vlogi knjig v sodobni družbi. Til hughreysingar þeim sem finna sig ekki í samtíma sínum eða í framtíðinni númer 3. Í framtíðinni, þegar tímaferðalög verða möguleg, fólk fer ennþá á barinn en skreppur svo aftur í tímann til að fá sér rettu. Flestir munu hafa atvinnu og búfestu í sinni nútíð, en ferðast í tíma í frítíma sína. Í framtíðinni mun það koma fyrir sum kvöld að þar verður enginn. Mislim, da je moje ustvarjanje le posledica tega, da sem živ.
Globoko je vraščeno v zahodnoevropsko kulturo, ne le v islandsko.